In čim bolj uživaj v tem, da si to, kdo si. Tvoja pristnost je največji prispevek k svetu in skupaj soustvarjamo mir na svetu, ljubezen, pristnost, obilje, radost, veselje. Saj si želiš tega več, torej danes tega več tudi izbiraj. Pozdravljena, moja draga, pozdravljena, moj dragi, kako kaj danes? Zares slediš svojemu srcu, uživaš polnosti in pristnosti, da si to, kdo si, uživaš svoje življenje, živiš svoje najboljše življenje zdaj. Kaj še čakaš? Zdaj je tvoj dan. Uživaj v tem, da si to, kdo si. Spoznaj se, zares spoznaj to, kdo si, da lahko napolniš svoje življenje z radostjo, z veseljem, s pristnostjo. In zaupaj svojemu srcu, zaupaj svojemu vodstvu in sledi svoji pozitivno navdihnjeni akciji. To je tvoja pot, to je tvoja srčna pot, to je tvoje vodilo, kako naj živiš svoje življenje. In čim bolj uživaj v tem, da si to, kdo si. Tvoja pristnost je največji prispevek k svetu in skupaj soustvarjamo mir na svetu, ljubezen, pristnost, obilje, radost, veselje. Saj si želiš tega več, torej danes tega več tudi izbiraj. Sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Delaj še več tega, kar te res veseli. Čudovita si že zdaj, čudovit si že zdaj. Zdaj pa res, bodi to, kdo si, bodi pristna, bodi to, kdo si v polnosti in pristnosti, bodi pristen in izražaj svojo lepoto še bolj navzven. Svet te potrebuje, svet potrebuje tvojo.